Čeprav smo narazen, si lahko postavimo jelko. Pravočasno pošljemo darilo. Prižgemo lučke. Voščimo sosedom. Uživamo ob polni mizi. Ohranimo stike. Slovenska narodna pravljica Zlatolaska. K nekemu grofu pride stara žena in mu ponuja čudno ribo za 3 zlate. Ker jo grof vpraša, zakaj je majhna riba tako draga, odvrne starka. Zato, ker tisti, ki to ribo je, razume vse, kar živali med seboj govče. Gospod kupi ribo, hkrati pa zabiča svojemu kuharju, da niti oblizniti ne sme ribjega mesa, sicer izgubi glavo. Kuhar speče ribo in si jo odreže majhen košček. V hipu razume vse muhe v kuhinji, ki mu brenče. Nam tudi košček mesa, ne bo ti na kvar, drugače te zatožimo. Tudi tem prepusti majhen košček, ostalo pa nese gospodu. Popoldne pa mora jezditi kuhar z graščakom na lov. Med potom pa vpraša kuharjev kon grofovega, zakaj tudi on ne nese svojega jezdeca, grofa, tako gizdavo, kakor on kuharja. Grofov kon pa odgovori, da zato ne, ker je že zelo star in bo slejko prej poginil. Mladi kuhar se spozabi, pa se sam seboj zadovoljen ponosno zasmeji, grof pa razkačen spozna, da je tudi kuhar jedel ribo. V jezi ga obsodi na smrt, pripravljen pa mu je odpustiti kazen, če mu pripelje zlatolasko za ženo. Kuhar žalostno premišljuje, kje neki more zlatolaska živeti, ker še nikdar nič ni slišal o njih. Tem pa priletita 2 ptičici na drevo in ena pripoveduje vsa vesela, da je prinesla z otoka na sredi morja en zlatolaskin las za svoje gnezdece. V hipu zasede kuhar svojega konja in se poslovi. Pri bližnjem gozdu naleti na 2 vrana, ki sta od lakote kričala. Kuhar hitro razseka svojega konja in jima ga prepusti, sam pa gre peš dalje. Vrana mu obljubita svojo pomoč, kadar bo v sili, naj se jo spomni. Gre dalje in najde sredi gozda goreče mravljišče. Vse mravlje kriče in hitijo ven, on pa zajame s klobukom v potoku vode in pogasi ogenj. Mravlje se mu zahvalijo in rečejo, da mu bodo pomagale, kadar bo le hotel. Ko je prišel do morja, sta ravno kar ujela 2 ribiča zlato ribico in se prepirala zanjo. Kuhar pa ribico kupi od njiju in jo spusti nazaj v morje. Tudi ona mu obljubi svojo pomoč. Kuhar se prepelje na otok in zasnubi zlatolasko za ženo svojemu gospodu. Oče grof pa ga jezno zavrne. Če mi prineseš žive in mrtve vode, dobiš zlatolasko, drugače pa izgubiš glavo. Kuhar se spomni na 2 vrana, ki tudi naglo priletita in mu pokažeta pot do studencev. V drugo reče grof. Zlatolaska je imela ogrlico iz biserov in dragih kamnov. Nekje na sprehodu pa se je ogrlica razsula. Vse bisere in kamne zopet poišči. Sicer izgubiš glavo. Kuhar odide, pa se domisli mravelj, ki mu tudi na mah prineso vse bisere in kamne. V tretje mu zapove grof. Moja hči zlatolaska je imela zlat prstan, pa ga je izgubila, ko se je kopala v morju. Tega moraš poiskati, drugače ne vidiš živ svojega gospoda. Prestrašen odide kuhar k morju in misli na zlato ribico. Čez nekaj časa priplava in ga vpraša, kaj bi rad. Kuhar ji pove.
Ribica pa pravi, da ima tisti prsta največja riba pod plavutjo, zato ga je zelo težko dobiti. Na to ribica odplava. Kuhar čaka in čaka, nazadnje pa priplava ribica in mu položi prsta na pesek pred noge. Prav nerad bi se ločil zlatolaski noče od svoje hčerke. Zato odvede nejevoljen kuharja v drugo sobo, kjer je stalo 12 deklet z zakritimi obrazi. Zdaj ugani, katera je zlatolaska, moje dete, če ne, izgubiš življenje. Kuhar se hudo prestraši teh besed. Muha pa sede na zlatolasko in mu brenči. Tale je prav ta in nobena druga. Zdaj pusti grof svojo zlatolaso hčer s kuharjem, ki nese svojemu strogemu gospodu 2 posodici. V eni mrtvo in v drugi živo vodo. Grof pa v živi in mrtvi vodi nikakor ne verjame in ima ne zaupa, zato da kuharju odsekati glavo. Zlatolaska ga poškropi najprej z mrtvo vodo in glava se zopet prime telesa. Živa voda pa oživi kuharja popolnoma in ta se sedaj prebudi še mnogo lepši in močnejši. Grof na to zapove svojim vojakom, naj tudi njega samega razsekajo na drobne kostce, potem pa poškropijo živo vodo. Storili so tako in poškropili razsekane ude. Kar živi udi ožive, a le za malo časa. Skupaj se niso sprijeli. Kuhar pride tja in pove, da bi morali rabiti najprej mrtvo vodo. Sedaj pa je že vse prepozno. Mladi kuhar pa je vzel zlatolasko za ženo in podedoval vse imetje svojega mrtvega gospoda.